Lepo pozdravljeni vsi, ki ste se nocoj zbrali tukaj pred znamenito cerkvijo svete Ane v Tunicah. Zidali so jo v letih od 1762 do 1766, tako da letos mineva ravno 240 let, odkar je bila zgrajena. Lepo in prav je, da se s hvaležnostjo ozremo na tiste čase, ko je ta cerkev zrasla pod kamniškimi planinami Bogu v čast in ljudem v duhovno korist. Največje zasluge za to ima seveda Peter Pavel Glavar, ki je bil takrat župnik v Komendi. Da je prišel do tega položaja, je moral premagati mnoge ovire. Rojen je bil kot nezakonski otrok, postal je najdenček in rejenček, in to ga je spremljalo vse življenje. Gotovo poznate splošno prepričanje, da je pri gradnji te cerkve mislil na svojo nepoznano mater. Preden boste spoznali nekaj odločilnih dogodkov iz Glavarjevega življenja, pa prisluhnite še kratki zgodovini cerkve svete Ane v Tunicah, kot jo je po zapiskih Petra Pavla Glavarja in ob pomoči nekdanjega dekana gospoda Demšarja povzel domačin gospod Ivan Nograšek. Takole pravi. Že pred sedanjo cerkvijo je tu stala cerkvica svete Ane. Imela je zvonik z dvema zvonovoma in visoko obzidje, tabor, ki je služilo kot obramba pred Turki. Ti so prihajali ropat tudi v te kraje. Cerkev je imela gotski prezbiterij z obokom, ladja pa raven lesen strop. Peter Pavel Glavar je šesto leto po svoji posvetitvi leta 1750 popravil staro tuniško cerkvico in leto kasneje nastavil prvega rednega župnika Simona Čankla. V tem času je tuniško-romarsko cerkev obiskovala množica vernikov zlasti ob godu svete Ane. 11. junija 1752 je bil v cerkev prenesen relikvari s koščicami mučencev. 10.000 vernikov se je vilo v procesiji od Komenske pa do Tuniške cerkve. Podeljenih je bilo prek 900 obhajil. Leta 1762 so z Dunaja dobili rešeno prošnjo od državne uprave za zidavo nove cerkve. 2. maja na svoj rojstni dan Peter Pavel Glavar blagoslovi in vzida temeljni kamen za novo cerkev. Pri gradnji sodelujejo mengeški kamnoseki in 100 pruskih vojnih ujetnikov, ki jih je na delo poslala cesarica Marija Terezija. Čez 3 leta je bila cerkev v grobem dograjena, tako da so se verski obredi lahko opravljali v njej. Cerkev je stala v denarju 9.074 forintov. Skoraj tretjino je prispeval glavar iz svojega žepa. Ostalo pa so zbrali verniki po vaseh vse tja do reke Save. Leta 1765 je glavarju potekla najemna pogodba za posesti v Komendi, zato je od takratnega kriškega graščaka Alojzija Auersperga kupil grad Lanšbrež blizu Trebnjega in se odselil iz Komendske fare.
V tunicah so postopoma opremljali cerkev še več kot nadaljnih 100 let. V letu 1888 so cerkev že prvič temeljito obnovili. 7 let kasneje, leta 1895, pa jo je potres močno poškodoval. Cerkev so verniki znova obnovili, tako da so čez vse razpoke vzidali posebno tkanino, kontenino. Leta 1929 je na cerkvi pogorelo ostrešje s hrastovimi skodlami, s katerimi je bila na novo prekrita leta 1888. To je bil eden največjih požarov na kamniškem koncu. Po obnovitvi je bila prekrita z bakreno pločevino. Peter Pavel Glavar je umrl 24. januarja 1784, star še ne 63 let in le 8 dni za svojim krušnim bratom Jernejem Basajem. Oba sta pokopana v Grajski kapeli na Lanšprežu. In zdaj, spoštovane obiskovalke, cenjeni obiskovalci, se za nekaj trenutkov vrnimo v čase, ko je prijokal na svet naš Odisej iz Komende, Peter Pavel Glavar. Kako življenje naše se obrača, odpre se okno, ko zapru se vrata. Vsa sreča se lahko kot pač razbije, a v stiski žarek upanja posije. Uči od zgledi nas in mi smo priče, da skrivo črto Bog naravno spiše. Nič ni slučaj in slepa moč usode, vse skrita pota Božje so dobrote. Mogočne in bogate pušča prazne, poviša nizke, nasičuje lačne. Zato naj se srci raduje v Bogu in duša poje hvalice Gospodu. Zato naj se srci raduje v Bogu in duša poje hvalice Gospodu. Kako dolga je bila tale pot iz Ljubljane. Dolga, še bolj pa težka. Moj ljubi Peter Pavel, kako mirno spiš v mojem naročju. Še dobro, da ne veš, kaj bom sedaj naredila s tabo. Poglej, tukaj je župnišče v Komendi in tebe bom pustila na pragu. Gospod župnik so dobri in nič jim ne manjka. Oni bodo že poskrbeli zate, ko jaz ne morem. Vem, da sem slaba mati, a drugače ne gre. Če bi bil tvoj oče pošten, bi bilo vse drugače. Obljubljal mi je, da boš postal imeniten gospod. Potem pa ni hotel več slišati zame. Zate pa še manj. Le kaj bo sedaj iz tebe? Z Bogom, dete moje, z Bogom.
Bog ve, če te bom še kdaj videla. Samo, da bo tebi dobro. Z mano pa naj se zgodi karkoli. Tako rada bi, pa ne morem. Dej, stop vendar malo hitreje. Kaj se odiraš? Če ne bova kmalu začela kositi, bo strašno vroče, prej ne bova končala. Počakaj no. A nič ne slišiš? Nekaj se oglaša tam pred farožem. Zdi se mi, da nekaj leži na pragu. Le kaj je zavito v tistih cunjah? Ja, kaj pa naj bo. Saj slišiš, da je otrok. Poglej, čisto majhen je še, dojenček. Ampak, kaj je počel tukaj celo noč? Zgleda, da ga je nekdo pustil pred vrate župnišča. Le kaj naj to pomeni? Pa menda nima na župni kaj s tem. Pusti gospoda Rohlja pri miru. On je spodoben in svet mož. On se že ne bi spozabil. Verjetno je svojega nezakonskega otroka položila na prah kakšna revna dekla. Ampak, kaj naj storiva? Najbolje bo, če pokličeva župnika ali gospodinjo Marto. To bosta debelo gledala. Hoj! Zbudite se! Pridite pogledat, kaj sva našla na pragu. Kaj pa imata? Je že spet kdo pustil petelinčka pred vrati? Pa vedno pravim, naj se oglasijo v kuhinji, če že prinesejo kakšen priboljšek za farovško mizo. Pusti kure in piščance. Otroka imate. Kakšnega otroka? V našem župnišču ni nobenih otrok in jih tudi ne bo. No, danes pa se vseeno znašel tukaj. Menda ni padel z neba. In kot kaže, tudi ne misli samo oditi kam drugam. Uboge matere, ki ne morejo poskrbeti za svoje otroke. Ampak pustiti ga pred župniščem, to pa tudi nikamor ne paše. Kaj pa rogovilite tako zgodaj? In ti, Marta, ja kaj pa počne z otrokom v naročju? Dobila sem ga. Pazi, kaj govoriš. Otroka se ne dobi kar tako iz nič. Tukaj na pragu je ležal in jokal. Saj ni prvi, ki ga je mati zapustila. Ljudje takim rečejo najdenčki. Najdenčki, ja. Ampak kaj bomo naredili z njim? V našem župnišču vendar ne more ostati. To bi se ljudje smejali, če bi pred cerkvijo vesele plenice. Morda bi še kdo mislil, da sem jaz. Ah, nič. Tole sem premišljeval. V Vopoljah je gospodarju Basaju prejšnji teden umrl otrok. Njegova mati se nikakor ne more potolažiti. Morda bi pa ona vzela tega le na mesto svojega. To bi res bilo najboljše. Imel bo hrano in streho nad glavo. Pri Basaju niso revni in še jaz bom pomagal po svojih močeh. Toliko bodo že skrbeli zanj, da ne bo zrasel kot kakšen divjak. Ko bo malo večji, bo pa lahko za pastirja in poznaje za hlapca. Kaj drugega tako ne more biti iz njega. Bog ve, če je sploh krščen. Poglejte, tukaj je nekaj zapisano. Krščen je na ime Peter Pavel Glavar, 2. maja 1721. Bolj malo je, a vsaj nekaj vemo o njem. A o očetu in materi pa ni nič? To bodo ljudje ugibali. Ženske po celi fare bodo spet imeli nekaj za upravljanje. Le glejta, da si ne bosta vidva preveč zmišljevala. Marta,
odnesi za sedaj otroka v Faroš. Potem pa pojdi k Basaju. Naj se gospodar in njegova žena takoj oglasita pri meni. Upam, da bomo vse lepo uredili. Ubogi Petrček, Pavelček, le kaj bo s tabo? Nič dobrega te ne čaka. Pa bomo že poskrbeli, da boš zrasel poštenega kristjana. Tako je Peter Pavel Glavar začel svoje življenje. Res je vse kazalo, da ga čaka usoda mnogih najdenčkov in rejencev. V najboljšem primeru so lahko postali hlapci zdaj pri enem, zdaj pri drugem gospodarju. Petru Pavlu so bila zaprta vrata do bolj uglednega in donosnega poklica. Kot se je izkazalo pozneje, je bil sin imenitnega očeta. A ta ni izpolnil dolžnosti, da bi poskrbel za svojega nezakonskega otroka. To je Petra Pavla spremljalo celo življenje. Samo z močno voljo in trdnim zaupanjem v Božjo previdnost je premagal vse ovire, ki so ga čakale na poti. Kako življenje naše se obrača? Odpre se okno, ko zaprose vrata. Hvaljen Jezus, gospod župnik. Na vekomaj amen. Bog daj srečo, gospod župnik. Osaj tole je pa cela Basajeva družina. Kam pa kam? Ali greste na Božjo pot, da ste se vsi skupaj odpravili od doma? Danes imamo drugačna pota, vesela in žalostna obenem. Naš Jernej gre v ljubljanske šole. Sosed ga bo spotoma peljal z vozom. Mi pa se bomo sedaj poslovili. Saj vem, da bo tako za najbolje. Vseeno pa mi je hudo in skrbi me zanj. Kaj, če se bo tujem kraju pokvaril? Res je. Veliko sinov najboljših gospodarjev je že šlo študirat, pa potem ni bilo nič iz njih. Ampak vaš Jernej, mislim, da ste ga dobro vzgojili in bo še veliko dosegel. Kaj pa bi rad postal, Jernej? General bom. Konja bom jahal, sabljo bom imel v rokah in s Turki se bom bojeval. No, lepo časi. Preden boš ti, general, bodo že drugi vse Turke pregnali. O, Jerica, kako si zrasla. Zdaj že lahko veliko pomagaš materi. In ti? Saj si Peter Pavel, ali ne? Upam, da kaj koristnega delaš pri Basajevih, ki tako lepo skrbijo zate. Zaenkrat pasem krave in koze. Rad pa bi bil duhovnik, tako kot vi, gospod župnik. Ja. Biti duhovnik, to je res lep poklic, pa tudi težak in odgovoren. Doseči pa ga ne more vsak, ki bi to rad. Treba je iti v šole, to pa veliko stane. Samo veliki kmetje si to lahko privoščijo za svoje sinove. Tebi, Peter Pavel, pa so ta vrata verjetno zaprta. Oče, le dobro ga navadite na kmečko delo. Vedno mu bo prišlo prav, če bo močan in priden. Tale naš Peter Pavel, kar za svojega smo ga vzeli in radi ga imamo. Škoda, da ne more še on v šole. Prej je povedal, da pase živino, zraven pa bere knjige. Knjige? Ja, kako pa si se naučil brati? Tega ne zna skoraj nihče v moji fari. No, preberi tole, če res znaš. Pater, noster, cui, est in coelis. Glej ga, glej. Črke res poznaš. Pa si razumel, kar si prebral? Ne, razumel pa nisem nič. Kot da ne bi bilo po naše. Prav imaš. To je latinščina. Bral pa si, oče naš.
ampak vidim, da si brihten fant. Kar takole sam od sebe. Le pridno beri in si tudi kaj zapomni. Pa k meni pridi, da te bom naučil še kaj več. Morda pa te bomo lahko vseeno spravili v šole. O, gospod župnik, to bi bilo pa preveč za našo hišo. Že Jerneja bomo težko pogrešali. Pa tudi po ceni ne bo tole njegovo šolanje. No, bomo videli. Vse je v božjih rokah. Jernej, bodi pameten in boga se boj. Glej, da te mestni fantini ne bodo potegnili v slabo družbo. Peter Pavel, ti pa zaupaj in moli, da bi se izpolnile tvoje velike želje. Kdo ve, morda pa boš nekoč ti sedel tukaj namesto mene. Sedaj pa z Bogom, gospod župnik. Iti moramo, da nam furman, ki bo Jerneja pelel v Ljubljano, ne uide. Z Bogom in hvala za dobre nauke. Bokloni za vse in še posebej za pomoč, ki ste jo obljubili. Z Bogom. Pa z Bogom in srečno pot. Tale Peter Pavel. Bolj ko raste, bolj je podoben našemu komendatorju Petru Jakobu Testaferatu. Ne mara pa bo le res, kar ugibajo ljudje. Lastnik in gospodar komenske župnije je malteški viteški red. In ta baron je kot župnik kar precej let živel tukaj, preden se je preselil na Malto. V tistem času je tukaj služila tudi neka dekla, ki pa je kar naenkrat izginila. Vse se ujema. Visoki gospod se je hudo pregrešil, potem pa vse zatajil in se umaknil. Jaz pa bom poskušal vsaj nekoliko popraviti krivico, ki je bila storjena Petru Pavlu. Šel bo v šole. In če Bog da, naj postane duhovnik. Sedaj sem jaz upravitelj posesti malteških vitezov. Bom že znal tako gospodariti, da bo tudi za njegovo šolanje kaj ostalo. Naj gospod komendator vsaj malo plačajo za svoje stare grehe. Tako je bilo sklenjeno, da bo Peter Pavel šel v ljubljanske šole, ki so jih vodili očetje jezuiti. Ni bilo tako redko, da je premožen kmet tja poslal svojega sina. Ampak najdenček in rejenček brez staršev skoraj ni mogel priti do šolanja. A kljub temu pa je župnik Krogel obljubljo le držal in čez eno leto je bilo vse pripravljeno, da Peter Pavel res gre v Ljubljano. Nekaj dni pred odhodom pa je gospodarju Basaju pogorela hiša in še enega študenta se niso mogli privoščiti. Ko je že vse kazalo, da bo Petru Pavlu uspelo stopiti na pot do duhovništva, se mu je upanje nenadoma spet podrlo. Vendar so tudi to nesrečo preživeli in naslednje leto je Peter Pavel vseeno lahko odšel v Ljubljano svojemu daljnemu cilju naproti. Vsa sreča se lahko kot vrč razbije. Temu brez upanja pa luč posije. Presneti, deci, spet imam poln škaf umazanih cun. Ja, nič jih ne briga, da moramo kar naprej prati za njimi. Razen tega me čaka še cel kup plenic. Res je. Po drugi strani je pa vseeno dobro, da malo pridemo skupaj. Se vsaj lahko kaj pomenimo. A sta že slišali? Tisti Basajev študent, Jernej mu je menda ime, pustil je šole in ušel očetu k vojakom, nekam na hrvaško mejo.
Zdaj ne bodo imeli niti duhovnika, niti zdravnika, ampak kar generala. Kaj pa je z onim drugim, s tistim najdenčkom, ki ga imajo za svojega? Tudi tam menda ni več v ljubljanskih šolah. Pravijo, da so mu mestni dijaki kar naprej nagajali. Posmehovali so se mu, ker je prišel s kmetov. Nekaj časa je potrpel, potem pa je tri naenkrat premlatil. Prav je naredil, ampak zaradi tega se je tako zameril njihovim očetom, pa županu in mestnim veljakom, da je moral drugam v šolo. Tudi jaz sem nekaj slišala o tem. Pravijo, da je sedaj v Gradcu na Štajerskem. Bog ve, kje je to. Je pa res čudno, da so ga sploh poslali v šole. Nima ne očeta, ne matere. Pri Basajevih menda tudi niso tako bogati, da bi podpirali tujega otroka. A ne vesta, naš župnik mu je pomagal. Ampak zdaj, ko ni več upravitelj kumenske posesti, ima precej manj dohodkov in bo težko kaj plačeval. Saj to ni njegova dolžnost. Bog ve, čiga otrok je tisti Peter Pavel. Eni pravijo, da je njegov oče nečak od gospoda komendatorja. Ali pa je oče kar sam Peter Jakob. Testo, solata, ali kako so mu že rekli. Kakšna čudna imena imajo ljudje po svetu. Jaz pa se tistega plemenitega gospoda še prav dobro spomnim. Z Malte je bil doma. To je menda nekje daleč na morju, blizu Afrike. On pa je kar precej časa preživel v komendi. Povem vama, da mu je tisti najdenček čisto podoben. Ja, ja, cerkvena služba gor ali dol. Vsi smo krvavi pod kožo. No, na koga pa ste se danes spravile? Nihče ne uide vašim strupenim jezikom. O, gospod župnik, kako morete reči kaj takega? Ravno smo govorile o vremenu in pa kako kaže letina. Še prej pa o tem, kaj ste nam vi v nedeljo povedali pri pridigi. Tako lepo je bilo, da sem ves čas jokala. Veste kaj, ženske? Res je, da slabo vidim, ampak slišim pa še zelo dobro. Tako glasne ste bile, da se je na sredo vasi slišalo nekaj o Petru Pavlu. In pogrevali ste stare čenče o tem, kdo je njegov oče. Sram vas bodi. Ampak, gospod župnik... Nič, gospod, nič župnik. Pustite raje ljudi pri miru. In povem vam, da je Peter Pavel dober in bister fant. Vse izpite odlično upravlja in kmalu bo prišel domov. Kaj boste pa potem raznašali o njem, če ga bodo postavili za kaplana v komendi? No, sedaj pa lepo idite delati kaj bolj pametnega in ne zapravljajte časa s čvekanjem. Nič ne bi škodilo, če bi razen tehle cun oprale še svoje umazane jezike. Tako. Laudetur Jezus Kristus. Semper laudetur, amen. Kdo pa me pozdravlja po latinsko? Spet kakšen popoten študent, ki bi se v paružu rad za ston najedel in prespal. Gospod župnik, ali me ne poznate? Peter Pavel sem, vaš najdenčok. Oh, moje oči, zmeraj slabše vidim. Pa si res ti? Kako si opravil s šolami v Gradcu? Si dokončal bogoslovje? Si že posvečen za duhovnika? Res sem se težko preživljal, a v šoli mi je šlo kar dobro. Pripravljal sem se že na posvečenje, pa se je spet zataknilo.
škof mi ni hotel podeliti redov. Pravi, da so taki predpisi. Saj sem ti povedal, da boš imel težave. Nezakonski otrok si. Ne veš niti, kdo sta tvoj pravi oče in mati. To pa je po cerkvenih zakonih zadržek, da ne moreš biti posvečen za duhovnika. Ampak to ni pravično. Saj so vsi lahko videli, da sem priden študent in da nisem počel nobenih neumnosti. Verjamem ti, saj te dobro poznam. Ampak škofje se brani od takih, kot si ti. Saj poznaš pregovor. Jabolko ne pade daleč od drevesa. Če bi otrok brez znanih staršev pozneje postal nevreden duhovnik, bi bil škof odgovoren, da ga je posvetil. Zakaj pa mi niso dali spregleda? Saj sem študiral cerkveno pravo in vem, da se to da urediti. Tega pa jaz ne vem. A nič, če ni prepozno. Mlad si še in malo boš moral počakati. Svetujem pa ti takole. Če bi rad hitreje dobil spregled, pojdi prosit našega patrona. To je baron in malteški vitez Peter Jakob Testaferata. On ima visoko cerkveno službo in lahko se bo zavzel zate. Vem, da sedaj živi na Malti, saj sem mu moral tja pošiljati dohodke od komenske posesti. Uf, Malta je otok v Sredozemskem morju in to je strašno daleč. Pa jaz sem že navajen potovanja in bom pač videl še malo sveta. Sicer pa kaj drugega ne morem početi. Če bom čakal doma, z mojim duhovništvom nikoli ne bo nič. Pojdi v sen na Hrvaškem in tam počakaj, da bo na Malto peljala kakšna ladja. Medtem lahko živiš pri družini Zandonati, saj so prijatelji barona Testaferata. Grem najprej pogledat Basajevim, potem pa se bom podal na novo pot. Z Bogom, gospod župnik, in molite zame, da bom končno dosegal, kar si najbolj želim. Srečno pot, Peter Pavel. Vem, da imaš močno voljo. Kar začneš, boš tudi dokončal. Imaš pa tudi trdno vero in upanje. In to je najbolj potrebno. Bog s teboj. Tako se je življenjska pot Petra Pavla Glavarja spet zapletla. Večkrat je že kazalo, da bo vendarle dosegel svoj cilj, pa se mu je vedno znova odmaknil. Zadržek ali prepoved pomeni, da nekdo ne more prejeti zakramenta. Za sveti zakon je najbolj znan zadržek sorodstvo. Če sta dva v bližnji žlahti, se ne moreta poročiti. Zamašniško posvečenje ali sveti red pa je včasih veljal tudi zadržek nezakonsko rojstvo. Spadal je med zadržke, za katere se da dobiti spregled. To izjemno oprostitev pa je moral podeliti škof ali sam papež. Peter Pavel Glavar se je torej odpravil na Malto, da bi mu komendator Peter Jakob Testaferata pomagal pridobiti spregled. Morda je tudi upal, da bo baron končno priznal očetovstvo in ga sprejel kot sina. V senju je moral dolgo čakati na primerno ladjo. Pol drugo leto se je preživljal kot domači učitelj v ugledni trgovski družini Zandonati. Končno je lahko šel za očetom na Malto, a ga tudi tam ni našel. Baron se je namreč preselil v Ascoli v Italiji. Petru Pavlu ni preostalo drugega, kot da se je odpravil za njim. Nazadnje ga je po dolgem in nevarnem potovanju le našel. Peter Jakob Testaferata mu je zaupal službo hišnega upravitelja, da bi ga priznal kot sina, pa ni bilo govora. Malteški vitez je v Rimu posredoval za spregled in mu dal priporočilo za Antona Benzonija, škofa v Senju. Tako se je usoda poigravala z revnim sinom bogatega in plemenitega očeta. A on se ni dal. Po vseh ovirah je bil 13. septembra 1744 posvečen za duhovnika v Božjepotni cerkvi na Trsatu.
Tam je tudi daroval svojo novo mašo. Vzponi in padci so bili končno za njim. V komendo se je vrnil kot duhovnik in bil je nastavljen za drugega kaplana pri župniku vikarju Roglju. Malteški red mu je dal še eno nalogo. Preišče naj, kako prvi kaplan Bitenc gospodari kot upravitelj komendske veleposesti. In to je bil spet vzrok za nov zaplet. Učijo zgledi nas in mi smo priče, da skrivo črto Bog naravnost piše. Moj dragi Peter Pavel, kaj bo s tabo? Celo leto že nisi netične miš. Duhovnik si, pa še maševati ne smeš. Prav tako ne smeš krščevati, ne spovedovati in ne pokopavati. Pri meni si za kaplana, pa te ne morem poslati niti k bolniku, da bi ga pripravil na zadnjo uro. Mislim, da vem, kdo je kriv za to. Po mašniškem posvečenju sem mislil, da je končno vse urejeno. Baron Testaferata pa mi je zaupal neprijetno nalogo. Pregledati sem moral, kako kaplan Bitenc gospodari z lastnino malteškega reda. Odkril sem, da je to delal zelo slabo in površno. Povsod je imel izgubo. Jasno, da sem se mu s tem zameril. In zato te je zatožil gorenskemu arhidiakonu. Ta pa ti je prepovedal opravljati vse dušno pastirsko delo. In razlog? Nezakonsko rojstvo. Spet so nekaj izbrskali, da bi ti nagajali. Hudo mi je, da vam ne morem pomagati kot duhovnik. Sem pa v tem letu naredil veliko drugega. Obhodil sem celo župnijo. Povsod sem srečeval ljudi in jim svetoval, kako naj gospodarijo. Koliko več bi lahko pridelali, če bi jim kdo povedal, kako je treba delati. Nobene lakote ne bi bilo več v naših krajih. Slišim, da si postal pravi strokovnjak za čebele, pa za konje in sadno drevje. Veliko bereš, svoje znanje pa sproti razdajaš ljudem. Ko bi se baroni in grofi in ostala gospoda vsaj malo zanimali za težave svojih podložnikov, bi vsi skupaj precej bolje živeli. Res je, ljudem manjka znanja. Morali bi jim dati vsaj kakšno knjigo o naprednem gospodarjenju. V domačem jeziku. Jaz že nekaj sestavljam o čebelah. Posebno o njihovih maticah in o rojenju. Pa ne vem, če bo kdaj kaj išlo. Če bi pisal po nemško, ne bi imel nobenih težav. Ti pa res nikoli ne odnehaš. Zmeraj hočeš nekaj novega in boljšega. Me prav zanima, kaj vse se ti pudi po glavi. Glejte, tamle bi lahko postavili novo beneficijatsko hišo. V njej bi živel kaplan. Prostor bi bil še za knjižnico in tudi za šolo. V njej bi rad učil nadarjene dečke, da bodo lažje šli naprej v šole. Pa bolnišnica nam manjka. Nekakšno zavetišče za ostarele in onemogle. Najbližji zdravnik je v Kamniku. In preden pride do nas, je za marsikoga prepozno. Ustavi se, no. Ja, koliko načrtov imaš? Jaz sem že prestar za take stvari. Upam pa, da boš nekoč ti namesto mene postal vikar v komendi. Pravi župnik je sicer baron Peter Jakob, a živi daleč v Italiji in se ne meni dosti za svoje očice. Ti pa boš kot njegov namestnik lahko naredil veliko dobrega za duhovni in telesni blagor svojih faranov. Ne vem, kako bo s tem. Zaenkrat niti pravi kaplan nisem. Pisal sem komendatorju, naj me priporoči papežu. In sedaj čakam, če bom iz Rima še enkrat dobil rešitev tistega nesrečnega zadržka. Dobar dan, gospod župnik. Me veseli, da vas vidim, gospod kaplan.
Bog daj srečo obema. Mogoče pa jo ravno jaz prinašam. S tem pismom. Od daleč je prišlo. Bog ne daj, da bi bilo spet kaj narobe. Pa z Bogom. Hej, počakaj. Si boš malo grlo poplaknil. Peter Pavel pa bo med tem pogledal, kaj si prinesel. Menda ne bodo spet kakšni novi davki za našo cesarico in njeno vojsko. Nič se ne bom branil. Kdo ve, če bom še kdaj pil tako dobrega iz farovških sodov? Poslušajte, gospod župnik, prav tole čakam že celo leto. Sam papež Benedikt 14. so podpisali dispenzo. To je zdaj rešeno. Dobil sem dokončen spregled zadržka zaradi nezakonskega rojstva. Zdaj bom lahko zares opravljal to, kar me veseli in kar je moj poklic. Peter, Pavel, tega sem pa res vesel. Čestitam ti, da ti je po vseh križih in težavah le uspelo. Velike skale so ti zapirale pot do cilja, a ti si vse odvalil, ker si veroval in upal. Tole pa moramo proslaviti. No, nališi meni en vrček. To se je zgodilo v letu gospodovem 1746. 5 let pozneje je župnik Rogl stopil v pokoj in Peter Pavel Glavar je postal komenski župnik. Vsako leto je pred veliko nočjo obiskal vse domove in natančno izprašal vernike, kako poznajo krščanski nauk. V pomoč jim je sestavil kratka vprašanja in odgovore, tako za otroke in odrasle. V komendi je dal pozidati novo beneficijatsko hišo. V njej je bila njegova obsežna knjižnica, pozneje pa tudi šola za nadarjene dečke. Na svojem prvem potovanju v Rim je bil imenovan za častnega apostolskega protonotarja. Takrat je seboj pripeljal relikvije mučenca Urbana, ki so pritegnile veliko romarjev in so še vedno ohranjene v komenski cerkvi. Kot odličnega pridigarja so ga vabili na mnoge slovesnosti po vsej deželi. Poleg prizadevnega duhovniškega dela ima Glavar velike in trajne zasluge tudi za čebelarstvo, sadjarstvo, konjerejo in sploh za napredno gospodarstvo v teh krajih. Tunice so bile takrat podružnica komenske prafare in tukaj je že stala romarska cerkev svete Ane. Ko je Glavar s pomočjo testaferate pridobil njeno dragoceno relikvijo, je Božja pot še bolj zaslovela. Cerkev je postala premajhna za množico romarjev in Glavar je v letih 1762 pa tja do 1766 dal sezidati novo cerkev. Med ljudmi je še vedno živo prepričanje, da je to naredil v spomin na svojo nesrečno mater. Svoje zemeljske mame ni poznal, zato je čutil toliko globji odnos do Marijine matere. Tako lahko danes na tem griču pod Kamniškimi planinami po njegovi zaslugi občudujemo ene najlepših biserov baročne arhitekture na Slovenskem. Nič ni slučaj in slepa moč usode. Vse skrita pota Božje so dobrote. Mogočne in bogate pušča prazne, poviša nizke nasičuje lačne, zato naj se srci raduje v Bogu in duša poje hvalnice Gospodu. Čeprav zavržen bil je kot sirota, zaupanje Boga in močna volja,
zgodila stila sta v življenju Petra Pavla, duhovnika, dobrotnika, glavarja. Spomin na mater je bila zgrajena, ta cerkev sveti ani posvečena. Slovinski narod ji priporočimo, njim vzor naj vodi starše in mladino. Slovinski narod ji priporočimo, njim vzor naj vodi starše in mladino. Moji kristjani, zakaj danes spojejo zvonovi? Zakaj donijo orgle in pokajo možnarji? Zakaj so pridne roke spletle toliko vencev? In vi, predragi verniki, zakaj ste danes od blizu in daleč prihiteli na ta čudoviti kraj pod Kamniškimi planinami? Kaj vas je zvabilo na to pot? Ste prišli gledat, kako se z tega hriba vidi proti Ljubljani in proti goram? Ste prišli poslušat, kako ptički pojejo v teh širnih gozdovih? Ne. Prišli ste zaradi nove cerkve. Prav taka je, kot cerkev svete Neže v svetem mestu Rimu, samo da je malo manjša. Pred nami stoji v vsej svoji lepoti in veličini novo svetišče na čast sveti Ani. Ona je bila mati naše ljube device Marije in zato zasluži, da se tukaj zbiramo njej na čast. Pridite, matere, in se v tej cerkvi priporočajte sveti Ani, da bi mogle roditi zdrave in pametne otroke. Molite, da bi vaši otroci postali pošteni ljudje in dobri kristjani. Prav tako vi, možje in fantje, prosite sveto Ano za sebe in za vse tiste, ki jih imate radi. Vsi skupaj pa se zahvaljujte za srečo in zdravje v družini. Še nekomu bi se danes rad posebej zahvalil, nekomu, ki ima največ zaslug, da tukaj stoji ta čudovita nova cerkev. To je seveda župnik iz Komende, Peter Pavel Glavar. Vsi ga poznate in veste, kako dober in skrben dušni pastir je svojim faranom. Daleč naokoli seže glas o njem. Od sedaj naprej pa bodo njegovo čast skozi stoletja razglašali tudi mogočni zidovi te cerkve. O njegovih dobrih delih bodo prepevali zvonovi v linah tega zvonika. V spomin na njegove mnoge talente in srčno dobroto bodo donele orgle na cerkvenem koru. Ljubi moji bratje in sestre v Kristusu, zahvalimo se sedaj vsi skupaj Bogu, naši nebeški materi Mariji in zavetnici sveti Ani,
da smo doživeli današnji dan. Naj bo ta prelepa cerkev posvečena Bogu v čast, nam pa v zveličanje. Amen. Tebe, Boga, hvalimo. In v zahvalo lahko vsi pojemo. Življenje naše se obrača, odpre se okno, ko zapru se vrata. Vsa sreča se lahko kot več razvije, a v stiski žare kupanja posije. Učijo zgledi nas in mi smo priče, da skrivo črto Bog naravno spiše. Nič ni slučaj in slepa moč usode, vse skrita pota Božje so dobrote. Mogočne in bogate pušča prazne, oviša nizke nas i čuje lačne,
Zato naj se srce raduje v Bogu in duša poje hvalnice Gospodu. Čeprav zavržen bil je kot sirota, zaupanje Boga in močna volja vodila stila v življenju Petra Pavla, duhovnika, dobrotnika, glavarja. Spomin na mater je bila zgrajena, ta cirkev sveti ani posvečena, slovinski narod ji priporočimo, njim vzor naj vodi starše in mladino. Slovinski narod ji priporočimo, njim vzor naj vodi starše in mladino.